Lepo pozdravljeni in dobrodošli v oddaji. Začnimo teden z Lilisorom. Pojdite si po papir in po kuli, danes bomo računali. Torej, če spremljate oddajo na YouTube, jo boste pač ustavili. Za vse tiste, ki pa jo spremljajo preko televizijskih zaslonov, po kuli, po papir, učili se bomo zračunati življenjske cikle. Torej, kot vemo, numerologija nam pomaga razumeti naše karakteristike, naše poslanstvo, naše odnose in tako naprej. Pomaga pa nam razumeti tudi naša obdobja. Jaz verjamem, da vemo, da vsako leto ima posebno vibracijo, posebne izzive, posebne blagoslove. Poznamo pa tudi tri večje življenjske cikle in danes si bomo izračunali, kako jih naučili, kako jih izračunamo in pogledali, kaj pomenijo. Je pa kar nekaj računanja, zato upam, da imate sedaj že papir in kuli pripravljen. Najprej, kar bomo naredili, je to, da bomo sešteli svoj rojstni datum do ene same cifre. To verjetno že poznamo, to je število življenjske poti. Se pravi, svoj rojstni datum seštejemo, seštevamo toliko časa, da pridemo do ene same številke, kot vidimo tudi na primeru. Če ste bili rojeni 26.5.1979 leta, ste število življenjske poti 3. Ta podatek bomo zdaj potrebovali zato, da bomo izračunali točno, kdaj se ti cikli pričnejo in končajo. Zato bomo zdaj le dali na zaslon razpredelnico, v kateri vidite na levi svoje število življenjske poti. Torej, če ste 3, kot omenjeni primer, se je vaš prvi cikel pričel ob rojstvu in zaključil, ko ste bili stari 33 let. Drugi cikel se je pričel pri 35. letu starosti in se bo zaključil pri 60. In tretji in zadnji se bo pričel pri 61. letu. Torej, ko ste sešteli svoj rojstni datum, nič se bati, razpredelnica bo kar nekaj časa ostala na zaslonu, ko ste sešteli svoj rojstni datum, boste potem v tisti vrstici prepisali tele starosti. To pomeni od rojstva do prve številke traja prvi cikel. Prvi cikel je tisti, ki nam nakazuje, česa se učimo v prvih letih življenja. Kaj je tisto, kar so nekako se predvideva naše lekcije, kje ležijo naši največji izzivi, ker smo mi takrat še dojenček, je pa predvidevati tudi, da bomo ob teh izzivih imeli podporo. Se pravi, prvi cikel je tisti cikel, ki je formirajoči, imamo podporo, imamo možnosti se marsičesa naučiti. Srednji stolpec razkriva starost vašega drugega življenjskega cikla. Se pravi, če imate seštevek rojstnega datuma 5, pomeni, da se je vaš drugi cikel pričel pri 32. letu in se bo zaključil pri 58. Tu govorimo o nekem večjem poglavju v našem življenju. Ta cikel nam razkriva podatek, na katerem področju v našem življenju bo največ izzivov, največ priložnosti ali, kot bi rekli mladi, se bo največ dogajalo. Se pravi, ne govorimo samo o izzivih, ne govorimo samo o nagradah, govorimo o pač fokusu našem življenja, ki bo pod vplivom določenega števila. Torej, če je seštevek vašega rojstnega datuma 1, se je drugi cikl končal 53. leta in s tem pričel tudi v vašem 53. letu in s tem pričel tretji in zadnji cikl, ki pa traja do konca našega življenja. Ta tretji cikl pa nam razlaga, kaj so tiste naše močne plati v življenju, ki se jih bomo naučili, ki jih bomo mnogo lažje rabili, uporabljali in živeli kot prej. Se pravi, prvi cikl nam razkriva izzive, pri katerih lahko pričakujemo pomoč, drugi cikl nam razkriva, kaj je tisto, kar se nam bo v glavnini našega življenja dogajalo, tako na področju izzivov, kot tudi na področju blagoslovov, in tretji cikl nam nakazuje, kje nas čaka tisti dani, ljubi, mir, na stara leta, ko bi si človek mislil, da se bomo usedli v naslonjač in se končno oddahnili. Malo bolj konkretno in malo bolj natančno, kaj so naši izzivi in kaj so naši darovi, blagoslovi, nagrade, točno za določeno obdobje, pa sicer razlagajo vrhunci in izzivi. Teh je 4, mnogo bolj zakomplicirane kombinacije in izračuni so, zato tistega pa resnično bi težko delila z vami, ker je pol ure premalo, ampak tele življenjske cikle pa verjamem, da bomo se znali znajti. Torej, še enkrat ponovimo, prvi stolpec je vaše število življenjske poti, se pravi seštevek vašega rojstnega datuma. Tam v tistem številki, ki jo najdete, prepišete prvi, drugi in tretji cikl. Zdaj pa se bomo naučili še izračunati, v katerem tem ciklu pa torej vi ste. Se pravi, to je pa znova nova formula. Znova izhajamo iz vašega rojstnega datuma in tokrat seštejemo samo dan, pa samo mesec,
pa samo letnico. To je tretja formula, se pravi, če ste rojeni 12. je vibracija vašega dneva 3, če ste rojeni 12. meseca, se pravi decembra, je znova vibracija 3, če ste rojeni avgusta, je vibracija 8 in potem se štejete do ene cifre še letnico, se pravi, dobili boste stvar iz svojega rojstnega datuma 3 števila. Tako kot tudi vidite za menoj, se pravi, če ste rojeni, kaj pa vem, 10. 2. je to potem 1, pa 2 in potem še letnico se štejete. To so vrednosti ciklov, v katerih stopate. Se pravi, na vašem listu bi zdaj mogla pisati, od katere starosti do katere starosti traja prvi cikel, drugi cikel in tretji cikel. Zdaj, ko se seštejete še svoje datuma rojstnega dneva, malo se mi zatika, pa boste pogledali še, boste dopisali še vrednosti. Torej, seštevek vašega meseca, če ste rojeni marca je to 3, če ste rojeni novembra je to 2, je vrednost vašega prvega cikla. Torej, boste ga podpisali pod prvi stolpec. Ko boste sešteli dan svojega rojstnega datuma, torej, če ste rojeni 11. mesecu je to 2, če ste rojeni 21. je to 3, če ste rojeni 31. je to 4, to je vrednost vašega drugega cikla. In seštevek letnice je vrednost vašega tretjega cikla. Jaz upam, da nisem preveč zakomplicirala, če sem bila prehitra, za vse tiste, ki spremljate na ETV-ju, super, pejte pogledati še na YouTube kanal, tam si lahko ustavite in formule v miru prepišete in tudi ostale starosti v miru prepišete. Mi pa bomo zdaj pogledali od 1 do 9, kaj ti cikli pomenijo. Torej, enka vedno simbolizira nove začetke. Enka je tista, ki prinaša napredek. Enka je tista, ki nekako brcne zadnjo plat. Torej, vsi tisti, ki imate prvi cikel 1, pomeni, da boste že kmalu v svoji rani mladosti začeli razmišljati svojo glavo oziroma vas bo življenje k temu spodbujalo. Če je 1 vaš drug cikel v življenju, pomeni, da vas bo življenje spodbujalo k samostojnosti. To pomeni, da boste imeli možnost samozaposlitve, da boste imeli večkrat možnost napredovanja v službi. Se pravi, ko govorimo o karierni poti, je drugi cikel pod vplivom števila 1. Nekako ugibam, da večina, ki zdaj spremlja oddajo, je že ven iz plenic, torej ste že v drugem ciklu. Če ste v enki, če je vaš drugi življenjski cikel 1, je pomembno, da ste samostojni, je pomembno, da se sami odločate za sebe in je pomembno, da greste sem pa tja tudi z glavo skozi zid. Vsi tisti, ki pa imate tretji življenjski cikel 1, pa to pomeni, da pravzaprav v drugi polovici ali v starejših letih vam bo življenje ponudilo veliko priložnosti, da boste bolj samosvoji, kot ste bili v mladosti. Torej, to pomeni, da se boste lažje odločali, da se boste lažje definirali, da boste lažje povedali, kaj je tisto, česar si vi želite. Velika verjetnost je tudi, da se vam obetajo večji novi začetki v drugi polovici življenja, se pravi proti 50-60 letu starosti. To so običajno ljudje, ki se mogoče tudi preselijo v tujino, ki mogoče popolnoma zamenjajo svojo karierno pot. To so ljudje, ki mogoče v starejših letih se odločijo, da bi raje živeli sami kot v družini, ni pa to zapisano v kamen. Torej, ne glede na to, kje zdaj ta enka leži, enka vedno prinaša napredek. Enka vedno nas spodbuja pri temu, da smo bolj neodvisni in da smo bolj sebi podobni. Se pravi, izzivi, ki se lahko pojavijo v tem obdobju, so ravno s tem povezani. Življenje bo vprašalo, ali resno mislite. Ali ste dovolj močni? Se vi sebe dojemate kot dovolj sposobne. Torej, enka je tista, ki je trdna, ki stoji in ki vedno kaže neko pot naprej. Torej, dolg čas vam temu obdobju prav gotovo ne bo. Bi se pa lahko seveda, če govorimo o daljšem obdobju v življenju, ki vedno znova nekako pred nas postavlja neke nove izzive, lahko pojavi občutek, da je vse na vaših ramenih. Da je vse odvisno od vas. Da ste za vse odgovorni vi, da morate vedno narediti prvi korak vi. Torej, v tem času, ko na vas vpliva število 1, se tudi krepi naša samozavest, naša suverenost, bom rekla tudi naša osebna moč. Torej, če boste ugotovili, da so se vam v določenem obdobju tisti, ki mogoče je bil ta cikel za vas prvi, pojavljali situacije, v kateri ste mogli prav na hitro odrast ali pa se odzivati mnogo bolj odraslo kot vaši vrstniki, je vse to del večjega procesa, ki se mu reče število 1, ki vas pravzaprav spodbuja pri temu, da ste močni, da ste suvereni in ima seveda svoj namen. Ta namen pa ste vi.
No, malo drugačna energija se nam obeta, kadarkoli smo pod vplivom števila 2. Torej, ko govorimo o prvem življenjskem ciklu, na katerega vpliva število 2, je to obdobje, ko se učimo prepoznavanja naših prijateljstev, povezav. Je to obdobje, v katerem se učimo izbirati ljudi v naši bližini. Je to obdobje, ko mogoče prihajajo na našo pot ljudje, ki nam prinašajo lekcije soodvisnosti. Seveda je to tudi obdobje, ko si želimo biti čim bolj podobni našim vrstnikom, ko ne želimo načeloma izstopati iz neke družbe, iz pričakovanj družbe. Se pravi, če ste se rodili v cikel pod vplivom števila 2, je velika verjetnost, da vam je prijela družba, da ste radi stvari počeli v dvoje, da ste veliko krat svoje vrstnike spraševali, kako to oni naredijo, da ste si želeli jim biti podobni. Po drugi strani pa število 2 je vedno, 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 kjerkoli, kakorkoli se pojavi, število nasprotja. Torej, to je tudi druga plat zgodbe. Morda pa ste zanalaž hoteli biti ravno obratni. Podobno velja tudi za število 5, se pravi, tu se boste ta dva opisa nekoliko si bosta podobna. Torej, dvojka je tista, ki nam pomaga videti drugo plat zgodbe, zato je velika verjetnost, da bomo na naše starše gledali malo sumničavo, zakaj so nam tako zelo različni, pa vendarle bomo proti koncu življenja ugotovili, da smo si morda bolj podobni, kot se nam je zdelo. Torej, v prvih letih življenja to število 2 prinaša izzive komunikacije, prilagajanja, izbire ljudi, postavljanja meja, se pravi, odnose. No, če se dvojka pojavi kot drugi življenjski cikel, pa govorimo o času, ko so odnosi seveda v ospredju, ampak na drugačen način. Podobno govorimo še vedno o lekcijah izbiranja ljudi, postavljanja mej, predvsem pa odnosa, ki ga gojimo do sebe. Če se nahajate v drugem življenjskem ciklu pod vplivom števila 2, se učite na sebe gledati drugače kot dosedaj, drugače kot v otroštvu in drugače kot okolica. Torej, število 2 je tisto, ki vam bo nekako vedno znova ponujalo drugo plat zgodbe, drugačno plat zgodbe, drugačnost in pa obenem nasprotje. Ko govorimo o številu 5, nam prinaša drugačnost, nam prinaša spontanost, nam prinaša potrebo po svobodi, po spremembi. Dvojka pa je tista, ki nam prinaša obratnost. Se pravi, tudi ljudje, ki bodo v tem obdobju stopali v vaše življenje in bodo vam zelo drugačni ali od vas celo nasprotni, bodo vaše skrajno nasprotje, so vaši učitelji in tudi vi njim. Torej, govorimo o obdobju ogledal in govorimo o obdobju, ko lažje stvari izvajamo v sodelovanju kot sami. Poglejte, ravno nasprotno kot enka. Enka je tista, ki je samostojna, ki je neodvisna, ko se od nas pričakuje, da smo mi tisti, ki naredimo prvi korak, vse na naših ramenih. Kadarkoli pa na naš vpliva število 2, pa imamo lahko ravno obratno občutek, da je od drugih odvisno, kdaj se bo zgodilo, kaj se bo zgodilo, kako se bo zgodilo in da preko teh ogledal, preko teh, bom rekla, pričakovanj, teh situacij, v katerih se od nas pričakuje, da bomo dober timski sodelavec, sogovornik, tudi partner in prijatelj, pričakuje, da razumemo in toleriramo nasprotje, ampak do neke zdrave meje. Torej, odnosi, prilagajanje, podrajanje, vse to so lekcije in tudi nagrade. Ko se znamo postaviti za sebe, znamo tudi na drugačen način izbirati ljudi, ki so naši sopotniki, zato nam je mnogo lažje, če imamo okoli sebe ljudi, ki nas podpirajo, kot če imamo okoli sebe ljudi, ki nas vedno znova kritizirajo. Podobne lekcije so seveda tudi, če je naš življenjski cikel 2 v tretjem življenjskem obdobju, se pravi, ste se našli v tretjem stolpcu in je bil to pravzaprav seštevek vaše letnice. Govorimo o tem, da v starejših letih in proti koncu življenja bomo mnogo bolj modro izbirali ljudi v našem okolišu. Zdaj, mogli bi videti vse vaše osebna števila pa vse vaše cikle, zato ker bom zdaj povedala sicer zelo na splošno, ampak verjamem, da se vas bo velik procent v temu našel vseeno. Marsikdaj osebe, ki imajo tretji življenjski cikel pod vplivom števila 2 v starejšem obdobju, najdejo osebe, ki jih podpirajo, ki jih razumejo, kot bi mladi temu rekli, najdejo svoje pleme, svoj tribe, se pravi sebi podobne, medtem ko v začetku življenja praviloma se morda počutijo zelo drugačni od okolice, so morda strani okolice celo kritizirani in pravzaprav se prebijajo preko izzive individualnosti, do tega, bom rekla, obdobja, ko pa je vendarle lažje najti ljudi, ki so nam podobni. Karkoli to zdaj pomeni, za nekatere bo to malo bolj pravlična energija, malo bolj zasanjena energija, za nekatere bo malo bolj resna energija,
Karkoli pač vi ste, se predvideva, da če imate življenjski cikel 2 v tretjem življenjskem obdobju, da boste v tem času našli ljudi, ki so vam podobni, s katerimi se boste dobro razumeli brez truda. Zato je predvidevati, da do sedaj temu ni bilo tako. Marička sem zakomplicirala. Trojka. Torej, če ste se rodili v obdobje 3, pomeni, da se v prvem življenjskem obdobju učite izražati sebe, svoje čustva, velika verjetnost je, da boste simpatija tudi malo otročji, malo nezreli, da vam bo več pomenil žur kot obveznost, kar je znova nepisano v kamen pravilo. Če ste vi kot karakter, nekdo, ki je izrazito odgovoren, vesten in marljiv, pomeni, da vam bo življenje v tem času prineslo izzive, ki vas bo tukaj nekoliko mehčali. Če pa ste tudi sicer po naravi taki, da raje jutri kot danes ali pa sploh nikoli, potem pa v tem času se bo to seveda toliko bolj jasno pokazalo. Se pravi, obdobje ne definira nas, definira pa izzive in situacije, v katerih smo. Mi pa smo, kdor smo. Torej, tisti, ki ste se rodili v prvo obdobje 3, ustvarjalno obdobje, obdobje brezskrbnosti, obdobje, ko načeloma bi se lahko celo pričakovalo, da boste vi tisti, ki bo nekoliko razvajan, ni nekega pritiska iz okolice, ki bi se ga predvidevalo. Če se v tem opisu ne najdete, potem sklepam, da so zato krivi karmični vplivi ali vaše lekcije, ne pa obdobje. Torej, trojka je tako čudovito obdobje, ne glede na to, v katerem času se pojavi. Če se pojavi kot vaš prvi cikel, pa to pomeni, da bi moglo vaše otroštvo biti razigrano, da bi moglo biti veselo, da bi moglo biti brezskrbno. Če se kot drugi cikel pojavi trojkica, se pravi, da ste se našli v srednjem stolpcu starostnega izračuna, pomeni, da ste takrat tudi vi ustvarjalni, umetniški, da negujete svojega notranjega otroka. Izziv tega obdobja tako je predelovanje otroštva, predelovanje občutka nemoči, predelovanje občutka, da niste upoštevani in predelovanje vaše lastne domišljije. Včasih smo malo bolj razignani, včasih malo bolj, včasih smo malo bolj raztreseni, pa smo včasih tudi malo čustveno nezreli. Se pravi, to so izzivi tega obdobja za vas. Nagrade so pa seveda temu primerne. Trojkica vedno nosi srečo. Trojkica, kadarkoli, kjerkoli se pojavi, je vedno dobrodošla, kar pomeni, da v tem času, če je to vaš drug cikel, se vam lahko zelo, zelo nasmehne sreča, se vam lahko uresničijo vaše otroške sanje, ste lahko vi veliko bolj, vi veliko lažje izražate svoje čustva, seveda včasih tudi malo naredite drame, ampak pustimo zdaj to. Torej, kadarkoli se pojavi trojkica, govorimo o ustvarjalnem, kreativnem času, zato boste morda več plesali, več peli, se bolj izražali, se oblačili, veliko bolj živahne barve. Če se trojka pojavi kot tretje življenjske obdobje, se pravi v tretjem življenjskem ciklu, pomeni, da prinaša, a vi ste ono drugo puberteto? Ko boste navihani, ko vas bo končno brigalo, kaj si drugi mislijo. To velja za trojko in podobno tudi za petko. Se pravi, če je vaš tretji življenjski cikel pod vplivom števila 3, govorimo o času, ko si boste bolj dovolili biti vi, ko boste tista navihana super babica, če se spomnite te nadaljevanke iz otroštva, torej veliko več radostne ustvarjalne energije, predvidevati je tudi v tem primeru, da se boste oblačili v bolj živahne barve, da si boste bolj drznili biti igrivi, navihani, bom rekla, pa tudi morda čustveno dramatični. Se pravi, se lahko zgodi, da se boste tam pri 60-70-ih ujeli, da boste delali dramo, čeprav do zdaj niste bili takšni. Trojkica je pač taka dramatična. No, število 4 ji ni prav nič podobno. Tisti, ki ste se rodili v prvi življenjski cikl pod vplivom števila 4, ste se rodili v zelo resnobno obdobje. To pomeni, da ste se učili reda, discipline, odgovornosti, kar pomeni, da vas je v to nekako usmerjala tudi vaša okolica. Se pravi, predvidevati je, da so bili vaši starši ali v vrtcu, ali v šoli, ali vaša okolica nekoliko resni, da so zelo predalčkali stvari. Zdaj pa znova, odvisno je od vas. Nekateri ste se v tem dobro počutili, ste se v tej organizaciji, v tem redu, v tem predalčkanju počutili fantastično. Če pa so vaše osebna števila takšna, da so malo bolj navihana, pa se po vsej verjetnosti v tem času niste počutili ravno najbolj super. Vedno je eno obdobje, drugo so pa naše karakteristike. Torej, prvi življenjski cikel pod vplivom števila 4 in tudi druga dva postavljata v ospredje fizično počutje, se pravi tudi naše fizično zdravje. Če ste se rodili v cikel 4, je velika verjetnost, da ste, ne vem, preboleli otroške bolezni, da ste bili mogoče malo bolj prehlajen, malo bolj bolančkan otroček. Ni pa to nujno, znova bom poudarila, potrebno bi pa pogledati vaše tudi karmične zapise in vaše lekcije. Načeloma pa velja, da je bilo fizično počutje in zdravje v ospredju, kar velja tudi za drugi življenjski cikel. Torej, če ste se našli v drugem stolpcu, to pomeni, da gradite.
da delujete na fizičnem nivoju, se pravi, imate noge na tleh, mogoče tudi malo preveč resno kakšne stvari kdaj doživljate, mogoče se malo težje premaknete, malo težje prilagodite, kaj ti gradite. Ko gradimo, gradimo, smo par mir, ne moramo zgraditi škarpe, tako da smo zdaj tu, pa jutr tam, pa polo mes dež pada, pa je poplava, pa je sonce, pa gremo na more, pa so počitnice, pa kaj je zdaj s to škarpo, nije. Torej, če je malo preveč ali pa zelo, zelo zagnano sledite določenemu projektu, to pomeni, da vam štirica pri temu pomaga. Se pravi, izvrstno obdobje za to, da uredite dom, nepremičnino, vse tiste stvari, ki so trajne. Seveda so s tem povezani potem tudi izzivi, kaj je tisto, česar pa si res želite, da bi bilo trajno v življenju. Torej, to pa se lahko odraža potem tako kot na našem fizičnem področju, tudi čustvenem, tudi mentalnem, tudi duhovnem. Se pravi, življenje vas sprašuje, kaj je tisto, česar si želite trajno in dolgoročno. Kot tretje življenjske obdobje pa prinaša čas, ki je nekoliko bolj umirjen. To ne pomeni, da prinaša bolezen, vsi tisti, ki ste morda se najbolj na to osredotočili, pomeni pa, da je potrebno poskrbeti za sebe temu primerno. Se pravi, zdrava prehrana, zdrav način gibanja, pozornost na spremembe in tako naprej. Obenem pa štirka pomeni stabilna stara leta. Umirjena stara leta. Stara leta, ki nekako naj ne bi prinašala nekih večjih preobratov, večjih šokov in večjih razočaranj. Se pravi, vsi tisti, ki imate tretji življenjski cikl 4, pomeni, da boste v starejših letih se tudi vi veliko bolj umirjeno odzivali na vse tiste izzive, ki pa bi se vseeno še lahko pojavili. Se pravi, štirka prinaša nek mir, umirjenost, stabilnost, včasih pa tudi pretirano trmo, bomo temu rekli, ampak ne preveč na glas. Petka. Cikl pod vplivom števila 5, ne glede na to, kje se pojavi, prinaša spremembe, prinaša nihanje, prinaša potrebo po svobodi, po osvoboditvi. Kar pomeni, da ne glede na to, ali govorimo o obdobju najstništva, ali govorimo o starejšem obdobju, nam bo šlo vse, kar nas bo omejevalo, nekako zaključevalo na živce. Torej, če ste rojeni v cikl 5, pomeni, da boste kot otroček po vsej verjetnosti nekoliko uporniški, če ne prej po obdobju najstništva, no, saj smo bili vsi, mi pa še malo bolj, predvsem pa vas bi mogoče že kot otroka vleklo lahko v tujino, v nenavadne situacije, mogoče tudi predrzne situacije, torej za vaše starše bo ta energija kar zalogaj, za vas pa po svoje tudi. Pravzaprav vam življenje želi povedati že pri malih, pri rani starosti, da je veliko več na voljo, kot se morda na prvi pogled zdi in vam to podariti kot popotnico v življenje naprej. Kot drugi življenjski cikl pod vplivom števila 5 pa govorimo o podobnih, bom rekla, priložnostih in izzivih, se pravi, kje lahko naredite več, kje se lahko osvobodite, kje lahko lažje dihate, kje ste lahko bolj svobodni, bolj eksotični. Govorimo o času potovanj, govorimo o času povezav s tujino, tudi delom v tujini, tudi partnerstvom s tujino, se pravi, vse, kar je eksotično in pa tudi prepovedano. To velja tudi, če govorimo o vašem tretjem obdobju, torej, če je vaš tretji življenjski cikl pod vplivom števila 5, pomeni, da boste v starejših letih z užitkom potovali, spoznavali drugačne kulture, drugačne navade, drugačen način razmišljanja. In če bi se tam pri 70-ih ozrli nazaj na sebe, ko ste bili mladi, si boste rekli, Madonna, sem se spremenil oziroma spremenila. Torej, petka ne glede na to, kje se pojavi, vedno prinaša spremembe, tist draž in željo po prepovedanem, po tveganju, po temu, da smo bolj strastni in bolj mi. S tem seveda malo tudi spodbujamo okolico, da ni preveč rigidna. Lahko pa smo za okolico tudi malo naporni, ker ne bo vedela, kam pa staco moli. In že smo pri šestici. Torej, če smo rojeni v prvi cikl pod vplivom števila 6, je predvidevati, da obstaja velika verjetnost, da se bomo poročili mladi, da bomo mladi osnovali svojo družino. Bom pa znova rekla, potrebno bi bilo pogledati vaše osebne števila karbične zapise, če se s tem skladajo. Se pravi, življenje nekako fokus ohranja na domu in družini, na plodni energiji, na ustvarjanju, na ženstveni energiji. Torej, energiji sprejemanja. Ker smo rekli, da ponovadi v prvem obdobju se ne pojavljajo večji izzivi, je velika verjetnost, da bodo tudi te zveze, ko govorimo o romantičnih zvezah, uspešne. Ko govorimo o drugem življenjskem ciklu pod vplivom števila 6, še vedno govorimo o obdobju družine, doma in tega, kar za nas pojem dom pomeni. Za nekoga je dom tista klasična definicija, prideš domov, se usedeš, pogledaš televizijo, poješ kosilo, se stisneš s tvojim najdražjim, imaš dva otroka in psa in papagaja. Za nekoga drugega so dom hribi. Torej, definirate, kaj je za vas dom, kje se dobro počutite, kje ste domači
Izziv tega seveda pa je, kot vedno številom šest, zdrava ljubezen do sebe, postavljanje meja in postavljanje za sebe. Se pravi, če ste v ciklu šest, pomeni, da boste bili kar nekaj dela sami seboj, predvsem na čustvenem področju in predvsem na sprejemanju samih sebe. Če se pojavi kot tretji življenjski cikel, pomeni, da bo vaša starost doma, domača, umirjena, karkoli znova za vas dom pomeni. To pomeni, da po vsej verjetnosti se boste obdali s toplimi barvami, boste radi doma. A vidite, tista energija babice in dedka, ki se igrata z vnuki, babica peče piškote, dedek uči vnučka narest lok in puščice, ta energija je šest. Doma, v miru. Znova ni nekih hudih izzivov, razen, če pa do sedaj še niste predelali izzivov ljubezni do sebe in postavljanja mej. V tem primeru pa se lahko zgodi, da tudi v teh starejših letih pride do trenja in pride do razhajanj. Jaz pa v mojem delu z vami, ko mi potarnete, joj, sem stara 30, pa sem stara, povem, da imam prijateljico, ki se je v domu za ostarele, ko je bila stara 84 let, zaljubila, poročila, pri 85-ih ugotovila, da je možakar zoparen in tečen in se je tudi ločila. No, ta gospa ima zagotovo šestica tam nekje postavljena. Sedmica označuje duhovno rast, učenje, resno energijo. Torej, če je vas prvi življenjski cikel sedem, pomeni, da ste se rodili v energijo raziskovanja. To meni pove, da ste bili verjetno malo bolj resen otrok od okolice, da ste mogoče malo bolj zrelo gledali na svet ali da so vas vsaj zanimale stvari, ki bi jih sicer nekako pripisovali odraslim. Torej, sedemka je tista, zaradi katere raziskujemo, smo pustolovski, smo kot Robinson Crusoe, seveda prilagojeno naši starosti. To ne pomeni, da ste pri petih letih nujno brali enciklopedije, ni pa izključeno. Torej, ste radovedni, ste željni znanja, kar pa ne pomeni, da ste se v šoli vedno dobro počutili. To je seveda odvisno tudi malo od učiteljev in od snovi. Ste pa oseba, ki je želela se učiti. Če se vam je nekaj zelo zamerilo v osnovni šoli, pa je potem seveda lahko posledica, da ste razvil odpor. Tako da pejte malo nazaj v spomine, kakšne so bile vaše prve izkušnje učenja, prepoznavanja, dvigovanja svojega lastnega znanja in zavedanja. Podobno se seveda odvija tudi, če je vaš drugi življenjski cikel pod vplivom števila sedem. Torej, sedmica je tista, ki vedno prinaša lekcije duhovnosti, osebnostne rasti. Torej, prepoznavali boste sebe, svojo resnico, svoj nivo vibracije, ne pa nujno drugih. Zdravi, če se spomnimo dvojko, sem rekla, da se bomo ste učili prepoznavanje ljudi, ki so vam podobni, povezovanje z ljudmi, ki so vam podobni. Sedmica je tista, ki pa pač nekako to dela na duhovni ravni. Zdravi, če je vaš drugi cikel v življenju sedem, pomeni, da se boste učili, izpopolnjevali, izurili v temu, v čemer ste vi dobri, obenem pa tudi v svoji lastni intuiciji. Če se sedmica pojavi kot tretji cikel, pomeni, da bo tudi vaša starost bolj duhovna, bolj umirjena, ne osamljena, ampak v izbrani družbi. Se pravi, vse, kar smo do zdaj povedali o sedmici, velja tudi za tretje starostno obdobje. In imamo osmico. Tudi osam je zelo splošna, zaradi tega mi dovolite, da je mogoče kar poenotim. Če ste se rodili v cikel osam, pomeni, da ste bili že kot otrok zelo zgodaj odločni, ste vedeli, kaj želite, kar pomeni, da ste se mogoče tudi velikokrat postavili po robu svojim staršem, ko je bilo treba iti spat, ko se je bilo treba učiti. Ne govorim o energiji uporništva, govorim o energiji tega, da ste želeli biti bolj učinkoviti. Kadarkoli se osmica torej pojavi v drugem obdobju, pomeni isto. Kako ste lahko bolj produktivni, kako ste lahko bolj organizirani, kako ste lahko bolj odločni, izziv pa je, ali dosegate svojo lastno odličnost. Ali imate dovolj samozavesti, dovolj visoko samopodobo, da verjamete vase in da posežete po temu, kar menite, da lahko dosežete. Podobno velja tudi v tretjem obdobju, se pravi, ste aktivni, ste odločni, nekakor se ne boste doma zasedeli, vedno znova si boste postavljali nove cilje, ob sebi pa imajte tudi podobno aktivne osebe, kajti ne boste se dobro ujeli z osebami, ki so izrazito pasivne. In še devetka, če ste se rodili v prvi življenjski cikl pod vplivom števila devet, se učite sočutja, povezanosti s svetom, sočutja do sebe kot do drugih, se pravi, prevedevati je, da ali ste morda vi malo učitelji svojim staršem ali pa oni vam.
To lahko se izrazi na način, da potrebujete sočutje, potrebujete zavedanje širše slike. Znova bi bilo treba pogledati tudi vaše karmične zapise, je pa to sigurno nekoliko bolj čustveno obdobje, kot če bi se rodili v sedemko, osemko ali enko. Torej, če ste bili malo bolj občutljiv otroček, pomeni, da ste se po vsej verjetnosti rodili v ta cikel ali v tri. Drugo obdobje pod vplivom števila 9 podobno prinaša lekcije sočutja, povezave s svetom, zdraviteljstva in zdraviteljstva sebe. Kje in kako vi sprejemate svetlobo, ljubezen, kaj sprejemate za sebe, kdaj in kako, koliko. Torej, to so izzivi, darila pa so to, kar vi dajete. Preko svojih izkušenj, tudi tistih, ki so malo bolj grenke, malo bolj boleče, se učite, kako pomagati energijsko in čustveno drugim. Se pravi, sedemka je tista, ki razume, ki svetuje, ki bo dala 5 nasvetov, 4 knjige, devetka pa je tista, ki napolni z energijo. Zato je izziv ne sebe preveč trošiti v tem času. Podobno velja tudi, če vaš tretji cikel 9, se pravi, ne preveč sebe daja drugim. To so starejši ljudje, ki potem vse svoje dobrine, vse, kar so v življenju trdo zaslužili, morda prehitro, podarijo svojim vnukom in jih s tem razvadijo. In pa osebe, ki se morda v drugi polovici življenja oziroma v višji starosti pričnejo ukvarjati z zdravljenjem, kot je reiki, kot je teta healing, se pravi z nekimi dimenzijami, ki jih povezujemo z ljubeznjo, z lučjo, z alternativno medicino. Absolutno pa devetka povezuje povezavo s celotnim svetom, se pravi ne glede na to, kje se pojavi, v tem obdobju bolj zaznavate vibracije v svetu, se pravi določeni občutki, ki se pojavijo, morda sploh niso vaši, ampak iz okolice. Takole, to je bil en kratek pregled od 1 do 9. Jaz upam, da na začetku nisem preveč zakomplicirala z formulami. Še enkrat ponovim, oddajo si lahko pogledate tudi na YouTube, kjer lahko stavite si formulo v miru, prepišete, se najdete sebe in svoje drage. Verjamem pa, da tudi razumevanje obdobja, v katerem smo, nam lahko pomaga prijadrati po teh čereh življenja mnogo bolj mirno. Naj vam cikli pri tem pomagajo, mi pa se vidimo naslednji teden.